Lep pozdrav še v mojem imenu. V današnjih dveh predavanjih bom probal biti čim bolj uporaben. Sam sem bil na ogromno seminarjih in včasih se mi zdi, da ko prijem iz seminarja, se kdaj zgodi, da je malo vsebin tistih, ki jih lahko prenesem direktno na igrišče. Torej, jaz sem pripravil dve taki temi, ki se vsekakor povezujete s tem, kaj delate na igrišču. Zdaj prvi del predavanja je povezan z ITK seminarjem, kjer sem bil udeležen preko Zveze nogometnih trenerjev Slovenije, kateri še se enkrat zahvaljujem za to priložnost. Zdaj vse vsebine, ki bom jih predstavil v tem predavanju, so na nek način povezane vsebino, ki so bile tam. Je pa tudi dejstvo, da sem preko vsebin, ki sem jih tam spoznal, oblikoval tudi neko svojo vizijo, pogleda na periodizacijo tudi in zaradi tega je tudi danes vrinjena ta beseda drugačno. Ok, da kar začnemo. Na ITK seminarju v Bremno, ki je trajal v treh dneh, smo opredelali ogromno tem. Teme so bile vse povezane z periodizacijo, od taktične, tehnične, periodizacije vratarjev in podobno. Torej, iz vseh možnih pogledov je bila osredotočena ta periodizacija. Zdaj, če pogledate, ta urnik je kar kompleksen in hkrati pa nam pove skoraj nič, ne. Zdaj, meni osebno so izstopale tri teme in sicer prva tema je bila evolucija v otroškem nogometu, druga tema je bila igralne oblike v treningu in zadnja tema periodizacija coachinga. Tako da, danes bi rad, da se fokusiramo bolj na te tri teme in poskušamo skozi njih povzeti, kar se da veliko. Mogoče sam kot ena informacija, na seminarju ITK Bremna je udeleženih približno 2000 trenerjev Nemške nogometne zveze, torej vsi top trenerji, Ragnik, aktualni trener, tudi selektor nemške reprezentance in podobno, torej seminar poteka podobno kot naš UEFA Pro seminar, kjer se stvari vrtijo preko različnih delavnic, preko različnih pogovorov, odprtih debat. Največja posebnost tega seminarja za mene osebno je bila to, da je bil seminar organiziran tudi tako, da so bile manjše skupine, v katerih smo funkcionirali 25 do 30 trenerjev in smo tam bili zelo vključeni, da smo tudi mi lahko govorili. Zdaj, mi na nogometni zvezi imamo vedno željo na isti način izpeljati takšne seminarje. Dejstvo je, da je v tej predavalnici precej več trenerjev kot 30, ampak mislim, da če se da, lahko tudi v kakem trenutku na tak način sodelujemo. Tako da danes, predvsem v drugem delu predavanja, bom vas tudi malo izval, vam bom postavil kako vprašanje in upam, da boste toliko odprti, da boste se vključili v debato in da bomo skupaj našli neke rešitve. Mislim, da je ta pogovor ključen, da ni tisto predavanje sam suhoparno in se vrtijo slajdi za slajdom, ampak da tudi se izmenjamo mišljenja, ker nogomet je živa stvar in na isto vajo imamo lahko precej drugačne poglede. Ok. Torej, prvo ta teoretični del, ki mene zelo živcira, tudi sam, ko sem bil na faksu, itak, ko prideš k predmetu, je prva stvar, da neko teorijo spoznaš, da spoznaš neko definicijo same besede. Torej, če pogledamo zdaj ta del, definicija periodizacije pomeni razdelitev časa v neke manjše enote, ki so lažje nazorljive. In zdaj, če pogledamo konkretno v nogometu, to razdelimo na tekmovalno sezono, makrocikel, mezocikel, mikrocikel in na koncu v eno vadbeno enoto. Okay? To se vse lepo sliši in zdaj ta klasična periodizacija je vedno predstavljena na tak način. Jaz sem hotel biti tu malo drugačen oziroma na drugačen način pogledati k njej in sem našel neko drugo definicijo in sicer ta definicija mi je bila bliže in mi je tudi bila bliže temu, da sem začel razmišljati malo drugače. In sicer, na periodizacijo lahko gledamo na dolgoročno ciklično strukturiranje treningov z namenom dviga pripravljenosti, takrat, ko je najpomembnejše, takrat, ko moramo tekmovati. In zdaj v sami tej definiciji meni osebno izstopata dve besedi. Prva beseda, ki je beseda dolgoročno. Zdaj, jaz bi rad, da na periodizacijo danes ne gledamo samo z vidika ene tekmovalne sezone, ampak poskušamo na njo pogledati skozi obdobja od šestega, pa vse do članskega nogometa. Torej, od šestega leta, ko začne nek otrok potencialno trenirati nogomet, pa vse do članskega nogometa. Zdaj, če smo realni, je pot do tja kar dolga. Na tej poti je ogromno enih dejavnikov. Dejstvo je pa, da na tej poti smo vedno mi. Torej, mi treneri smo vedno na tej poti. Smo tisti, ki smo ključni za razvoj igralcev, in smo tisti, ki lahko igralce pripeljemo tja, kjer imamo mi vizijo, ali pa ima vizijo klub ali neko okolje
V mojem primeru, glede na to, da delam v nogometni zvezi, je cilj, da dobimo čim več reprezentantov, čim več tistih najboljših v naši državi, ki bojo lahko predstavljali nas in bomo zaradi tega tudi tekmovalno uspešni in bomo posledično lahko vplivali na razvoj. Torej, periodizacijo bi lahko gledali tudi malo bolj dolgoročno kot samo eno tekmovalno sezono. Zdaj, druga stvar, ki izstopa pri meni, je beseda tekmovanje. Pereča tema vsakega seminarja. Torej, kdaj začeti tekmovati? Zdaj, pogledov na to je več. Prvi pogled je definitivno to, da ko tekmuješ oziroma igraš igro, hočeš zmagati. Jaz, ko igram tekmo z mojim očetom, ena na ena, košarko, hočem vedno zmagati. Tudi za način, da se skregamo, pa se en teden ne pogovarjamo. Ko grem na piknik, pa igramo 3-3, hočem zmagati vedno. Ko gre otrok igrati pri 7 letih nogomet, je dejstvo, da hoče zmagati tekmo. In tega mu mi ne moramo vzeti. Naša vloga pa je, na kak način mu mi predstavimo, da on lahko zmaga tekmo. Če se mi odločimo in mu predlagamo, glej, tekmo zmagaš tak, da tisti, ki je najmočnejši, stoji zadi, ti imaš kontrolo, ti, ki imaš dober šut na strani, udari vsako od daleč, polko bomo vodili 2-0 na bižogo, izbijaj, jaz bom malo pritisku na sodnika, zavlačujemo in bomo zmagali tekmo. Ta način ziher ni pravi. Vsaj ne dolgoročno. In mi doskrat pridemo do tega, da nas ponese v nekih momentih, sam sem bil čist isti. Ja se spomnim mojih tekem pri mlajših kategorijah, to je bilo neverjetno. Bil sem izrazito usmerjen v rezultat, izrazito usmerjen. Konkretno, treniral sem U9 NK Dravo, pridem iz faksa, ogromno teorije, metodike, delamo dinamične tehnike, to poka na treningu, leti, fantjema, udarce, učimo vse metodično. Igramo proti NK Alumini, U9, trener, brez licence. Vsakič, ko smo igrali tam tekmo, smo dobili 5 komadov pri U9. In jaz gledam, kaj on dela drugače na treningu. Njegov trening je bil čisto enostaven. Malo so stekli, neke igralne oblikice, večina treninga namenjena igri. In zdaj, kje se je pojavila največja razlika? Največja razlika se je pojavila po moje pri načinu treniranja. In kakšen način treniranja oziroma na kak način je to povezano tudi s periodizacijo, bomo spoznali v naslednjih slajdih. Ok, torej, kot sem prej omenil, periodizacijo v same besedi, ko jo povežemo z nogometom, poznamo v naslednjih načinih. In sicer kot tehnično periodizacijo, periodizacijo kondicijske priprave, taktična periodizacija, izpostavljena bila tudi periodizacija igre vratarja, torej na kak način trenirajo vratarji in kako to vključiti v proces treninga. Tudi periodizacija v ženskem nogometu je lahko precej različna kot v moškem nogometu. Dejstvo je, da so razvojna obdobja pri dekletih precej drugačna in se moramo tudi temu znati prilagajati. Ampak dajmo to vse v stran in mogoče pomislimo, kot sem že prej izpostavil, na 3 ključne stvari. In sicer prva ključna stvar, ki je v našem predavanju, je beseda drugačnost. In to drugačnost bomo pogledali prvo iz vidika igralnih formatov, kako so povezani s periodizacijo, kako lahko vplivajo na razvoj igralca. V drugem delu bomo pogledali, kako igralne oblike lahko povežemo z besedo periodizacijo, kako jih lahko nadgrajujemo. Tudi tu bomo šli v čist praktične primere, še posebej v drugem delu predavanja. In v tretjem delu tega predavanja se bomo sredotočili na periodizacijo coachinga. Periodizacija coachinga je za mene bila najboljša tema na seminarju, kjer sem bil v Bremnu, ki mi je odprla čist nek drug pogled. Mogoče te stvari sem že prej samoumevno delal, ampak nikoli jih nisem znal napisati na list, pa jih nekako smiselno uporabljati. Ok, no pa se dotaknimo prvega dela in sicer igralnih formatov. MNZ Ptuj, MNZ Maribor, MNZ Ljubljana in MNZ Gorenjska smo vključeni v eno razvojno okolje, tesno okolje, kjer testiramo različne igralne formate. Pri U9 pri U9 tekmovanju znotraj vašega MNZ-ja igramo 4+1 na zmanjšanem igrišču z vratarji. Na Ptuju igramo različne igralne formate, na Gorenjskem igramo spet tretje igralne formate. V Ljubljani imamo spet en prilagojen igralni format in poskušamo pri kategorijah od U7 do U13 testirati različne igralne formate. In zdaj, kaj ti igralni formati sploh imajo vpliv? Kakšen vpliv imajo na naš proces? Kot boste pol videli podatke, imajo neverjetni efekt oziroma vpliv na sam trenažni proces, kaj šele na samo tekmovanje.
Jaz, ko sem analiziral te tekme, posnel sem več kot 30 tekem z dronom, znotraj našega MNZ-ja, analize smo delali znotraj naše skupine. Na začetku se sploh nismo zavedali, kaj opazujemo, kasneje, ko smo prišli do nekih zaključkov, smo bili precej presenečeni, dobili smo več, kot smo si mislili, da bomo. Ampak od kje vse to izhaja? Nemška nogometna zveza, tudi meni je bilo to izhodišče, ker načeloma jaz organiziram ves ta sklop testiranja igralnih formatov, izhodišče je bila Nemška nogometna zveza, ki je zadnjih 5 let namenila k temu, da je testirala različne igralne formate. In ti igralni formati so bili izhodišče za oblikovanje naših testnih igralnih formatov. Zdaj, kakšne imamo mi pri nas igralne formate? Znotraj mojega MNZ-ja, torej moj MNZ je MNZ Ptuj, sem uspel skupaj z vodstvom priti do tega, da smo v letošnji sezoni se odločili za naslednje igralne formate. Pri kategoriji U7, kjer sploh ne moramo govoriti o tekmovanju, ampak govorimo o nekih igralnih dnevih, torej vsakih 14 dni se dobijo 3 ekipe na kupu, igrajo med sabo, igramo igro 3x3 na 4 mala vrata na igrišču velikosti 25x20 metrov. Pri kategoriji U8, ki smo jo ločili od U9, zato ker smo ugotovili, da je tu starostna razlika oziroma otrok, kjer se že leto ali pa dve več ukvarjajo z nogometom proti tistim, ki so čisti začetniki, je prevelika razlika, zato smo ločili kategoriji U8, smo se odločili, da bomo igrali 4x4 na 4 mala vrata. Spet, mogoče največja razlika so 4 mala vrata. Pri U9 smo šli na MNZ Ptuj v eno revolucionarno idejo in sicer v idejo, da bomo igrali na eni tekmi na 2 različnih igralnih formatih hkrati. Kaj to v teoriji pomeni? Ekipa mora priti na tekmo z najmanj 9 igralci, na enem igrišču igrajo 4+1, na drugem igrišču igrajo 4x4. Po 20 minutah se obrnejo igrišča in na tak način odigramo eno tekmo z določeno ekipo. Torej, mi igramo tekma A proti B ekipi. Posebnosti tega igrišča so, torej tu imamo 4 gole, največja posebnost je položen gol na igrišču 5x5. Pri U11 edina stvar, ki smo jo spremenili glede na analize, ki smo jih naredili, je, da smo drastično zmanjšali velikost igrišča. Mi smo prej igrali tudi pri U9 v MNZ Ptuj na celi polovici 6+1. Pri kategoriji U11 isto, na celi polovici od avta do avta 6+1. Spet, ko smo delali analize teh tekem, predstavljate si tekmo U9 6+1 na igrišču dolgem 62 metrov pa širokem 45 metrov. Rezultat po 50 minutah igre je bil ponavadi od 1 do 3 goli so padli v 50 minutah v kategoriji U9 8 in 7 letnikov. Prej, ko se je gruča otrok premaknila iz enega gola do drugega gola 60 metrov, to je v teoriji nemogoče. To je možno izvesti samo tako, da žogo nabiješ in da tam, ko si pred nasprotnikom vratom visoko stiskaš in jim zabiješ gole. Okay? Torej, te stvari, ki smo jih mi opazovali in tudi Gorenjska je šla v ta isti način tekmovanja pri U9. Zdaj, če vam povem čisto realno, kako je to zgledalo v našem MNZ-u prvih par kol. Katastrofa. Čista. Katastrofa tudi z tega vidika, da sem dobival klice ob 10 zvečer od trenerov, kao, kaj je s tabo, kaj ti delaš, si normalen, kak na 4 gole, pa ne moreš na 4 gole igrati tekme. To so bili prvi odzivi, ki so bili na te igralne formate. Tudi imel sem več pogovorov z vodi šol, 1x1 smo se mogli dobiti na kavi, da sem jih razložil, zakaj smo šli v to. Čeprav pred spremembami smo organizirali seminar, kjer smo povabili vse trenerje, prikazali igralne formate, prikazali tekme, se pogovorili o prednostih, slabostih, trenerji so se načeloma strinjali, ampak tudi tisti trenerji, ki so bili z mano 5 in več let, ko so šli igrati prvo kolo tekmovanja U9, so igrali po starem sistemu. Kao, pa se vseeno, se mare tam neke bluzi, pa bom mik neke po svoje. Ampak po 3-4 kolih, ko se je sistem vpeljal, so bili učinki dobri. Na pol sezone v decembru smo izvedli sestanek s trenerji, kjer so tudi povedali, kaj se oni mislijo zdaj v tem trenutku v teh igralnih formatih. Vsi so bili enakega mnenja. Če trener predstavi takšne igralne formate kot neke brezveznega, tudi otroci vzamejo kot brezveze. Če trener predstavi to kot nekaj dobrega, oni to vidijo, da je dobro. In če trener pogleda ne iz sebe, ampak z vidika igralca, ugotovi, da so ti igralni formati dosti bliže razvojnemu nogometu pri mlajših kategorijah kot tisti, ki smo jih mi preigrali v MNZ Ptuj. Okay. Zdaj pa pogledamo, kaj konkretno in kakšne so konkretne prednosti samih igralnih formatov.
Torej, kako so povezani s periodizacijo? Mogoče je to prva stvar, da rešimo, ne? Ker zdaj bi vsak rekel, čaj, kaj za mig, v nekih igralnih formatov ni tema periodizacije. Jaz sem tu znotraj tega našel en zelo pomemben faktor in sicer faktor periodizacije preko igralnih formatov na način. Dejstvo je, da vsi trenerji igramo na treningu na način, kot bomo tekmovali na tekmi. Torej, če mi na trening, na tekmi moramo igrati 4x4x4 mala vrata, je logično, da bo šel na konc treninga vedno igrati ta igralni format. In posledično smo vplivali na načrtovanje treninga vseh trenerjev. Torej, tisti, ki s tem, ko smo spremljali način tekmovanja, smo tudi posledično vplivali na načrtovanje, periodizacijo treningov znotraj kluba posameznega trenerja. Ok, tisti, ki se ukvarjate s starejšimi kategorijami, ki sploh niso, torej kategorijami U13+, ne gledati na te igralne formate kot neka zdaj brezvezna stvar, ki vam ne more pomagati nič v procesu treninga, lahko vam pomaga iz tega vidika, ko boste zdaj videli, kakšne so prednosti samega igralnega formata. Torej, tudi Nemška nogometna zveza, ko je na čist plastični način analizirala dve igre, torej igro 3x3 proti igro 7x7, je ugotovila, da znotraj enega treninga je v igri 3x3 200 dotikov z žogo, v igri 7x7 50 dotikov. Zdaj, če pogledaš en trening, se ti zdi, ok, ajde, se to prođe. Ampak, ko daš na kup 1000 treningov, prideš v številk 200 tisoč proti 50 tisoč. In če to potenciramo eno leto, dve, tri, od sedmega leta do 13. leta, so to enormne razlike. In vse logika je čist enostavna. Na igrišču, kjer je manj igralcev in igrišče manjše, je dotikov z žogo več. Več je udarcov, več je odločan, več je sprejemov, duelov, preigravan. Že sama logika ti to pove. In zdaj tisti, ki se ukvarjate s starejšimi kategorijami, vam predlagam, da tudi včasih uporabite kakšen ta igralni format znotraj vašega treninga. Dajte igralce igrati na štiri mala vrata. Kaj je največja prednost igre na štiri mala vrata? Oziroma, dajmo se drugače vprašati. Kdo je trener kategorije do U9? A je kdo trener do U9? Ok, kaj je na tekmi največji strah ali pa največji, kaj se dogaja na tekmi kot napaka? Tako ne upa igrati, še kaj? Igra ena ena. Kaj pa je, ko gledaš samo tekmo, kaj je realnost? Vsi so na enem kupu, je res. To so ko, tu je žoga, tu je 8 otrok žoga, gre 8 otrok z njo. In se po celem igrišču premakajo kot gruča igralcev. Ko smo mi dali na igrišče 4 male gole, smo avtomatsko na nek način že vplivali, da smo ta problem rešili. Ker kaj se nam je zdaj zgodilo? Ko so 4 mali goli, tudi otrok star 8-7 let ugotovi, da ko ima ta gol zaprt, da je verjetno on drug gol prost. In posledično tisti fant, ki je prej njegov soigralec z njim teko, je zdaj kar tu stal, pa rekel, pa da jaz bom kar tu široko stal, ne se on tam dribla, on mu poda, zabije gol. Ok, in avtomatsko smo vplivali na to, da je bila večja širina in postavitev teh igralcev. Zdaj, ena stvar še se je zgodila, ko smo mi analizirali te tekme. Jaz sem šel vedno do fantov, na koncu vprašati, kako se vam zdi, kjer je igrišče, vam je najboljše, ker mi smo naredili naslednjo stvar, jaz sem analiziral na čist drugačen način, jaz sem znotraj enega igralnega dneva postavil vse igralne formate naenkrat. Torej, otrok je znotraj enega dneva igral 4x4, 3x3, 6x1, 5x5, vse igralne formate je probal znotraj enega dneva. In ko sem jaz prišel, kjer igrišče vam je bilo najbolj všeč? Vsi so vzeli igrišče na štiri mala vrata. Zakaj? Tam je bilo največ golov in na tistem igrišču je imel vsak največjo vlogo. In kaj še se je eno zgodilo, da prije do mene otrok in reče trener, jaz sem dal prvi življenju dva gola. Star 8 let, trenira 3 leta nogomet. Torej, otrok, da pri 8 letih prvi začuti, kak pomeni doseči gol na tekmi, je kar alarmanten podatek. Ne? Ker zdaj, če smo realni, prej, ko smo igrali 4x4 na male gole, je bilo zelo težko doseči gole. Še mogoče tistemu fantu, ki tehnično ni tako dober, fizično, mogoče malo nazaduje koordinacijsko, se to lahko hitro zgodi, da ni vključen v igro. Torej, prednosti, ki smo jih opazili, dajo nam priložnost ustvariti okolje, v katerim so igralci bolj vključeni v igro. In še najpomembnejši element se zgodi, da so igralci v okolju, kjer se morajo nekaj odločati. Igralec vodi na en gol, gol je zaprt, aha, zdaj se lahko odločam, da grem na drug gol. Grem na drug gol, on me lovi,
hup, lahko se spet odločam, da grem na gol nazaj. In ko smo mi opazovali te tekme, se včasih zgodi, da kar en fant vodi žogo, vidi, da je zaprto, kar naredi nek obrat, trije padejo na rit. Vodi, hop, naredi drug obrat, dva padejo na rit. In samo po sebi se je začelo pojavljati, da se pojavi več tehničnih elementov znotraj same igre. Ok, kaj pa nam ti igralni formati dajo oziroma vzamejo? Zdaj mi smo poskušali vplivati na to, da smo trenerjem skozi te igralne formate nekaj vzeli. Tudi jaz, ko sem bil sam trener, sem na igrišču, če pogledamo to igrišče, 6+1, ok, 6+1 tekma U9, rečemo, da igramo tekmo U9 na igrišču 6+1, a ima kdo taktiko, kak ziher zmagaš tekmo? Ima kdo kako taktiko? Jaz jo imam. Najbolj enostavno je. Nabiješ prvo njim žogo, da oni izvaja golout, potem stopiš nazaj tok, da oni podajo prvemu igralcu, stisneš, zabiješ gol. 100% ga zabiješ, ker 8-letnik ni sposoben žoge izbiti iz svojega 5-metrskega prostora do sredine. Tudi, če jo izbije, si ti prvi na žogi, imaš enega igralca, ki dobro udari v daleč in sam poka. 100% zmagaš tekmo. Vse, da imaš 3 dobre igralce znotraj 6. In zdaj, na kak način smo mi poskušali se izogniti tem vsem stvarem. Prvo pravilo, ki smo ga dali, v vseh teh igrah, torej od 5-5, 4-4, 3-3, lahko gol doseže samo na nasprotnike v polovici. Drugo veliko stvar, ki smo s katero smo hoteli vplivati na sam potek igre, je, da smo položili gol. Zmanjšali smo višino gola. Ker zdaj pri U9, če si predstavljate 8-letnika na 5-metrskem golu, vse, kaj je malo više od njegove glave, je gol. Je res. In mi s tem, ko smo zmanjšali gol, smo tako izničili to, da lahko trenerji izkoriščajo to. Ampak to smo vse naredili v dobro otrok, da se oni razvijajo. To je bilo največje vodilo. In tudi, tako sem rekel, praksa nam je pokazala, da so trenerji prepoznali prednost tega in so zato, da so ti igralni formati dosti bolj razvojni kot prej. Zdaj, kaj bo to v prihodnosti prineslo, ne vem. Moja želja je, da v naslednjih pol leta zaključimo to raziskavo in upam, da nam uspe poenotiti vse MNZ-je, tako da tisti, ki ste trenerji do U11, pripravite se na poletje, ker poleti bo mogoče prišlo do sprememb. Moje telefonske vam ne dam, ne bom se javil v prvi mesec dni, pol mogoče oktobra pa se vam javim, ko boste malo začutili par tekem. Prej vem, da bo frka in boste me hoteli ubiti, ampak mislim, da bomo s časom prišli do tega, kar želimo. Ok, to je glede samih igralnih formatov. Zdaj, če gremo na drugo temo, igralne oblike. Zdaj smo pa že bliže igrišču in se bomo taknili, kako lahko gledamo skozi vidik periodizacije na igralne oblike. Zdaj, jaz sem tu vzel en mikrocikel, primer enega tedna, prepričan sem, da vsi, ne glede na kategorije ali pa nivo tekmovanja, trenirate 3-krat na teden, pa eno tekmo imate v poprečju, ne? Skoraj vsi, tudi če trenirate U9 ali člani mogoče imate kako aktivnost več, tudi mladinci in kadeti, ampak rečemo, da vzamemo en teden. Zdaj se bomo osredotočili na 2 glavni vaje v treningu in na kak način lahko pogledamo na to skozi periodizacijo. Zdaj, če pogledamo prva vaja v glavnem delu treninga, kjer je cilj treninga usmerjena posest, torej hočemo igralce naučiti, da so suvereni v tem, ko imajo žogo, da so jo sposobni zadržati, da se znajo pravilno odločati, da jo znajo hitro sprejeti podati. Prva vaja glavnega dela treninga bo klasična ševica. Ok? Ševica, igramo 2-4-6-2, s tem, da to ševico se lahko z njo malo poigramo, pa rečemo, da namesto, da vsi stojijo zunaj, bomo dali še enega igralca noter. Zdaj, s kjero stvarjo bi še se lahko poigrali znotraj te ševice? Ma kdo idejo? Lahko damo kako navodilo za branilca? Tako, ko igralca osvojita žogo, jo poskušata zavoditi izven prostora. Kaj s tem dobimo? Tako, fazo obrambe. Kupimo čas, da lahko rečemo modrim, vi, ko pa ste izgubili, jo poskušite takoj nazaj osvojiti. Torej, lahko se znotraj same ševice še igrate z nekimi principi, recimo iz igre. Lahko že delate malo proti pritiska in podobno. Ampak, ok, rečemo, da je tu fokus na čist nekem drugem, ampak sam da malo razdelimo. Ok, naslednja vaja v treningu bo neka klasična igra, kjer iz ševe, torej, kaj je največja razlika med tema dvema vajama iz vidika sprejemanja in podajanja? Ma kdo idejo? Kaj je največja razlika? Prosim? Vse, če imate kako idejo, kar butnite. Tako, kako sta si različna sprejema v tej igri pa v tej igri?
A sta si z vidike taktike kaj drugačna? Zdaj, ko ševico igrate, vsi igrate ševico, to je itak meni najjača vaja, kaj je možno. Hop, igraš, stojiš na mesto, si spodajaš, sprejemaš, premikaš se levo, desno, en meter. Z vidika taktike, ko jaz sprejmem žogo in moram podati nekomu tretjemu, je pa že pomembno, koliko se jaz pozicioniram, a sem jaz njega prej pogledal, moj sprejem mora biti usmerjen proti njemu, moja podaja mora biti v neko smer, torej več z vidika taktike sta si te vaji precej različni. In zato je tudi pomembno, ne vem, če imamo cilj, da otroka naučimo, da je suveren v neki posesti, mora več vidikov te posesti tudi spoznati. Torej, to je en način, torej skozi ta enostavno vajo, torej beli poskušajo iz ene strani spraviti žogo na drugo stran, modri poskušajo žogo prestrežiti, jo prestrežejo, lahko damo spet na vodila za branilce take in drugačne, da zavodijo kam, podajo kam, kupimo čas za branilce in podobno. Ok, gremo v drug trening. Rečemo, da poskušamo zdaj v naslednjem delu se malo bolj pripraviti z vidika tega, da bomo jih naučili neke izgradnje od napada. Da malo osmislim celo zgodbo. Dajmo primer, da sem jaz trener, zdaj sem že eno sezono napredoval, ne, nisem več U9 Drave, ampak bom zdaj že U11 Drave in igramo v soboto proti NK Aluminiju. Okay? Torej, zdaj, ko igramo proti Aluminiju, jaz sem gotov, da njihov trener pač ima na način, da rad preko igralnih oblik, pa preko igre njih pripravi in zdaj bomo se mi tudi pripravili na njih. Zdaj, ko sem se začel pripravljati na to tekmo, sem gotovo, aha, ziher bomo mogli biti dobri v posesti, pa jaz vem, da on, ko imamo mi žogo od vratarja, nas poskuša stisniti visoko, torej moram se pripraviti, da jim dam neke informacije od tu, pa imam enega ful dobrega fanta, ki zna ful dobro igrati ena na ena, pa v špici je en igralec, ki zna zadržati žogo. Okay, torej, to so prednosti moje ekipe in poskušam te prednosti moje ekipe natrenirati skozi neki tedenski plan, da bom čim boljši na tekmi. Torej, prvi del treninga oziroma prvi trening v tednu je bil namerjen temu, da smo posest ohranjali, da smo se bili, poskušali biti v tem boljši. Drugi del oziroma drugi trening v tednu bo namenjen temu, da bom poskušali biti boljši v izgradnji napada. In zdaj, ko razmišljamo o izgradnji napada, je logika lahko čisto enostavna, da uporabimo isto igralno obliko iz prejšnjega treninga, kot prvo vajo v glavnem delu treninga. V drugi vaji pa bomo poskušali to vajo samo malo preoblikovati in dodati vlogo vratarja. S tem, ko smo dodali vlogo vratarja, smo tudi dobili to percepcijo, kako bomo lahko mi od vratarja igrali. In da to vajo olajšamo, da vam razložim, kakšna je pravila te igre, čisto enostavno, beli se lahko premikajo, kjer želijo, modri so zaklenjeni znotraj svojega koridorja. S tem, ko zaklenemo branilce znotraj svojega koridorja, avtomatično pridemo do tega, da bomo lahko v vsakem prostoru ustvarjali višek. Torej, v teoriji, če on poda gor, lahko pride tudi zraven, bomo imeli spet igro 2-1. Če ta igralec pride z vodenjem ali spodaja gor, se vključi, bomo imeli spet višek igralcev. In to so neke prve vaje, preko katerih lahko igralcem začnemo osmišljati neko izgradnjo napada od vratarja, hkrati pa v ozadju še vedno jih učimo sprejemanja in podajanja pod pritiskom. Torej, oni bojo še vedno pod pritiskom, samo da bojo malo bolj logično naredili to stvar oziroma jo povezali z samim ciljem, ki ga želimo. Trening 3. Torej, v zadnjem treningu pa bomo poskušali še tisto zadnjo stvar, torej igro 1-1, da bomo še v tem boljši. In zdaj, največji catch vsega je, kako povezati prejšnja dva treninga in vključiti igro 1-1. Vseeno sem se odločil, da v prvi vaji glavnega dela izvedemo eno klasično vajo igre 1-1, v kateri bom lahko pozoren bolj na neko individualno taktiko preigravanja, v kateri bom lahko tudi mogoče pozoren na taktično izvedbo preigravanja, torej klasična igra 1-1, čeprav je tu navodilo takšno, da igralec, ki prvi sprejme žogo, če želi zabiti katerega od 4 golov, mora prvo žogo zvoditi med klobučkoma in še letakrat lahko udari na gol. S tem, ko mu dodamo še dodatno pot gibanja, pride do tega, da večkrat spremeni smer in povezuje več tehničnih elementov hkrati. Zdaj, kaj bo pa druga vaja trening, glavnega dela treninga? Ima kdo idejo? Kaj bi lahko bila? A bi lahko kak povezali s prejšnjim treningom? Kjero vajo od prejšnjih treningov lahko povežemo zdaj v zadnjem treningu? Ideja? Ok, vidim, da ni odgovora. Torej, to vajo bomo poskušali nagraditi. Torej, zbrali bomo praktično skoraj isto vajo. S tem, da bomo zdaj rekli, da ko ti trije beli, držijo posest, jo poskušajo spraviti do napadalca, v
V prvem delu vaje napadalca pustijo samega, da on sam odigra igro ena na ena. Torej ona dva, ko bo žoga prišla sem, bo ta igrala igro ena na ena, kjer bo napadalec obrnjen s hrbtom. Okay? V drugem delu te vaje pa bomo rekli, da lahko po podaji eden od treh igralcev pride njemu pomagati. S tem bo prišlo do igre 2 na 1. Torej, če pogledamo samo logiko samih treningov, treh treningov, smo poskušali narediti periodizacijo, načrtovanje igralnih oblik takšno, da se bojo vsebine med sabo povezovale in da bomo na koncu prišli do tega, kar želimo. Da bomo v samih treningih oziroma na sami tekmi potencialno lahko razmišljali o tem, da smo izboljševali posest pod pritiskom, da smo izboljševali igro ena na ena in da smo razmišljali tudi o tem, kako bomo začeli igro od vratarja. Okay? In za mene je to najtežja stvar kot trenerja osebno. Kako načrtovati igralne oblike, da se vsebine povezujejo med sabo in da na koncu pridemo do tega, da otroci pri, rečemo potencialno, 15 letih znajo, kdaj se odkriti širino, kdaj napadati v globino, kako igrati 2 na 1 na krilo, kako špica igrati s hrbtom, kako vezni sodelovati za špico. Vse te stvari je zelo težko naučiti. Zelo, zelo, zelo težko. In če smo pošteni tudi v fazi napada, ko smo mi treneri, ko povezujemo iz strani, tudi sama moja izkušnja iz reprezentančnega nogometa, kjer sem zdaj vključen že več kot 5 let v mlajše kategorije reprezentanc, so neverjetne. Jaz na začetku spomnim se mojih prvih tekem z reprezentanco Slovenija-Hrvaška 5-0, zgubimo tekmo, gremo iz igrišča, se vsedemo not v slačilnico in rečemo, kaj če mi rečemo na zvezi, da 2005-letnika preprosto ne bo generacije? Rečemo, da ne bo, ker to, kaj smo danes videli, je katastrofa. Ampak ko smo mi začeli analizirati tekmo, ko smo mi začeli razmišljati o tem, kaj je dejansko bilo narobe, smo hitro ugotovili, da imamo največ težav v individualni taktiki. Individualni taktiki pokrivanja, individualni taktiki preigravanja, individualni taktiki sprejemanja, podajanja. In te stvari se da izboljšati. V teh stvarih samo moramo biti malo bolj natančni. In ko smo začeli te stvari pač popravljati, smo imeli ne samo zaradi tega in ne samo zaradi nas boljše rezultate, dejstvo je, da so tu imeli ogromen vpliv tudi klubski trenerji, ki so delali zelo dobre stvari, tudi za generacije, ki imamo v reprezentančnem nogometu, so odlične generacije. Tudi za nazadnje smo imeli akcijo, ravno 2 dni nazaj sem prišel domov iz Italije, smo imeli za 2009-letniki tekmo z Italijani, vrhunska generacija. Imamo 5-6 igralcev z kluba NK Maribor, ki je trenutno mogoče klub, ki nam v vsaki starostni kategoriji da največ igralcev in zelo kakovostnih igralcev. In moram reči, da je tu vloga vas, trenerjev, klubskih, okolja, zelo, zelo velika. Nam je privilegij, da lahko na koncu sam to povežem. Okay? Ampak, če pogledamo iz vidika samih vaj, kakšne so prednosti takšnega pogleda na igralne oblike, je to, da je organizacija treninga boljša, da se učimo bolj v realnih pogojih in da smo bliže igri. Zdaj, če se spomnite, vidim, da je tu precej tudi starejših trenerov. Kaj je bilo, recimo, 10 let nazaj najbolj popularno? Kaj je bilo na treningu najbolj popularno? Kjere vaje? Jaz se spomnim jih sam kot igralec. Ja, neke igralne oblike 16-3, česa pa bilo še vedno, pa še vedno je v vsakem treningu ziher, kjera vaje? Dinamična tehnika, je? Jo delate? Jaz se spomnim, včasih je bilo dinamična tehnika ogromno. Znotraj treninga tudi 2-3 variante različne. Ena je bila mogoče neka 5-6 igralcev sodelovalo, ene pa so bile one dinamične tehnike, kjer nas je bilo ful več, pa smo menjevali mesta, pa tečeš njemu za hrbe, pa popodaji, ne vem kaj vse. In imaš občutek, da preko dinamične tehnike učiš igrati. Ampak moja osebna izkušnja skozi leta, ko sem dal vse starostne kategorije od U7 do mladincov, so takšne, da je vseeno najtežje igralca naučiti nekaj, ko ima nasprotnika zraven. In če ti vedno učiš na palico, te izkušnje nima. In zato je zelo pomembno, da poskušamo v treningu razmišljati, da ustvarjamo čim bolj realne pogoje. Realne pogoje pa ustvarjamo ravno preko takšnih igralnih oblik, igralnih situacij in podobno. Ne govorim, da so metodične stopnje, prvih stopenj, kjer učimo udarce, sprejeme nepomembne, so zelo dobre in je to v naši metodiki zelo pomembno, ampak mogoče se moramo malo bolj fokusirati na ta del. Za mene osebno izziv, svet igral mojega dela, ki bom verjetno naslednjih 5 ali pa 10 let časa vložil v to,
je, da bom poskušal, tudi na zvezi se trudimo to preko učnih načrtov, ki jih poznate v aplikaciji e-trening, kako narediti periodizacijo igralnih oblik od 8. pa do 15. leta. Kako smiselno načrtovati igralne oblike? Katere igralne oblike so bolj primerne za 7-letnike, katere za 10-letnike, katere za 13-letnike? Kaj hočem preko te igralne oblike naučiti? Katere so ključni poudarki individualne taktike, skupinske taktike znotraj vaj? Zato bom jaz živel in bom se trudil do konca, da to dosežem, ker se mi zdi, da je tu catch vsega. Tudi sam sem imel priložnost oziroma privilegij, da sem šel več teh šol v tujini pogledati, Villarreal, Red Bull Salzburg, Leipzig, Crvena zvezda, vse te okolja, ko sem začutil, so si bila po eni strani precej različna, po drugi strani pa precej podobna. Ko mi prijamo na prvi trening Villarreala, selekcije U9, je bilo 25 minut ševe. 12 igralcev, 4 trenerji gledajo 2 ševici. Nič besed, ševica. In ko to vidiš, razmišljaš pa kaj, bo jim kaj povedal, kak ne poda, kaj ne ono, kaj ne drugo. Igralci so si podajali z špičkami, zunanjim, znotranjim, s petko, padali na rit, ampak žoga ni šla ven. Znali so se dobro odkrivati. Res je Villarreal, drugi, bolj talentirani otroci, ne vem, argumentov najdemo milijon. Ampak po izbiri vaj so pa bile vse vaje v treningu bliže igri, so bile nekaj z nasprotnikom. Redka je bila kakšna izolirana vaja. To je zgolj nek mogoče tak pogled, ki nam lahko vpliva na sam proces treninga. Ok, da še se dotaknemo igralnih oblik z drugega vidika. Ok, iz vidika, da v igri opazimo en problem. Rečemo, da smo bolj zdaj se fokusiramo na tekmovalne selekcije, rečemo, da v zadnji tretjini smo zelo slabi v protipritisku in ko vzamemo žogo, je ne znamo gurniti. Zdaj, če poenostavim v nekaj enostavno terminologijo, ko naš sprednji vezni izgubi žogo, prvo ne naredi reakcije, da jo hoče nazaj dobiti, če jo dobi nazaj, pa ne zna gurniti krilnemu takoj, ki vteka. Ne zna. In zdaj, naše prvo vprašanje je, kako bom to rešil kot trener, kako zdaj naj rešim ta problem? Kje moram začeti? Ali kaj prvo ne povem, ej, ti krilni moraš tekati, zdaj ne rabiš tekati, ali ne onemo veznemo, daj dvigni glavo, daj zadani ga, no, a boš drugi zadev, pa daj nam malo feelinga. Ali to dovolj, da mu to povem? Kaj bi mu mogel povedati, kje bi mogel začeti reševati problem? Jaz mislim, da moramo začeti gledati po korakih. Torej, prvo bom verjetno mogel začeti individualno gledati, kako rešim. Pol skupinsko, na koncu koliko moštveno. Torej, individualno moram sprednjega veznega naučiti odzemanja žoge. Da naredi po izgubljeni žogi reakcijo in da je žogo sposoben vzeti. Skupinsko, če jaz grem žogo napast, kaj dela moj soigralec, zadnji vezni? Moštveno, če naš sprednji vezni napada žogo, če se približuje zadnji vezni, kaj štoperi delajo? Zdaj vsi, ki se ukvarjate z članskim nogometom, vete, ne da vete, predvidevam, da imamo vsi iste težave, tudi na reprezentančnem nogometu imamo težavo. Ko naš levi krilni dribla, naš štoper stoji. Stoji. In zdaj mi zgubimo žogo in on, ko zgubimo žogo, se še le za njega začne igra. Torej, ko on dribla, on se že more pozicionirati, vezni že more razmišljati, bočni more že biti kot vezist noter. Torej, njih sploh ne sme zanimati igra tam zgoraj. Ampak oni igrajo neko svojo igro, ko mi, tudi ko imamo mi žogo, pa smo na nekem drugem delu igrišča. Torej, to so take stvari, s katerimi se moramo ukvarjati. In na kak način jim lahko rešujemo? Pač z nekimi vajami. Po moje najbliže so temu igralne oblike, ker igralna oblika je zadnji korak, ki je najbolj podoben igri. Ni sama igra, ampak je neka olajšana oblika igre. In zdaj primer, prvo bomo otroka naučili oziroma igralca naučili odzeti žogo v igri ena na ena, potem bomo učili ta dva se braniti, hkrati pa te tri učili, da če oni zdaj zgubijo žogo v igri 3-2, da jo poskušajo takoj nazaj dobiti in ko jo nazaj dobijo, poskušajo takoj spet zaključiti na vrata in na koncu bomo v moštveni igri, v igri 6-4, poskušali priti do zaključka napada, hkrati pa, ko bo ta naš zadnji vezni izgubil tu žogo, bo naredil reakcijo na žogo in po te reakciji na žogo, osvojeni žogi, bomo igralce učili, kakšne so lidenje gibanje v fazi napada. Torej, skozi tri enostavne vaje, skozi tri korake probamo rešiti problem iz igre. In ko v igri opaziš probleme, dosti lažje tudi načrtuješ sam trening. Ne moreš po koncu tekme reči, ma on bek je slab, on nič ne razume. On zadnji vezni, oni se sploh ne zna odkrivati. On je krilni hiter za znoret,
brez tajminga, on nima glave. In zdaj, če skozi govoriš sam, kaj nimajo, se kot trener imaš ti možnost to popraviti. In naša vloga je, da te napake oziroma probleme iz igre popravljamo. Mi na reprezentančnem nogometu še več teh napak opazimo in jih poskušamo popravljati, ampak je proces kar zahteven. Ok, zadnji del tega predavanja je periodizacija coachinga. Prvo, ena oblika formiranja ekipe. Zdaj coaching, vsi pomislimo na coaching, prvo ena na ena, trener na igrišču. Tu je bila predstavljen coaching prvo z vidika ekipe, da vam bom poskušal na čim bolj plastičen način razložiti. V zimskem prestopnem roku pride do ogromno menjave igralcev, je res. Pač ti hočeš dupleko vzeti 5 igralcev, oni zrušti vzame 4, pol trenera skine, on postane trener v dupleko, zraven pripelje še 5 igračev, torej klasične zgodbe, rotacije, to zdaj govorimo na vseh nivojih. In zdaj, ko ti prideš v klub, rečemo nek klub, ne poznaš igralcev, ene tri, ko si pripelje, si z njimi ful dober, ampak na začetku moraš postaviti neko okolje znotraj kluba. In moje izkušnje, ko se pogovarjam, imam možnost pogovarjati s trenerji, recimo višjega nivoja, ne vem, mladinskimi trenerji Leipciga, ali pa, ko mi govorijo, ne vem, Radosavljević, s katerim sem zdaj delal 5 let, ki je zdaj šel v Koper, ki je mi razlagal njegove izkušnje iz Borussije Dortmund, ko je sedel z Terzićem za mizo in zdaj ona razgabljata o nekšnih vajah, je rekel tudi Terzić izpostavo, ma ni sam catch v samih vajah, največji catch na top nivoju je v odnosih. Tu se dela razlike, v odnosih. In tudi pri otrocih, če včasih pomislimo, ko jaz dost trenerjev opazujem, dost krat je kjer trener dost boljši tisti, ki ima dober odnos, ki je energičen, ki se z otroci ukvarja, se heca z njimi, kot pa tisti, ki je metodičen, ampak je hrati hladen, ki jih skozi nekaj napizdeva. Tu sta si trenerja lahko zelo hitro različna. Torej, vedno mogoče v prvi vrsti izstopa odnos, potem pa gre vsebina. In zdaj ti odnosi jih moramo znati graditi. Zdaj, na samem v Bremnu so nam predstavili neko stopnjo teh 4 korakov, kako te odnose vzpostaviti. To nam je razlago trener, ki je bil 5 let prvi trener Werder Bremna, zdaj pa 10 let vodja največjih nogometnih šol po Nemčiji in v zadnjih letih zaposlen na nogometni zvezi kot razvijalec vseh teh ekipnih, timnih športov, način nekega formiranja ekip in podobno. Ogromno enih izkušenj, bilo je res privilegij poslušati in zdaj on je razložil to na tak način. Ko je on prvič prišel v klub ali pa bil v klubu na zimskem, na poletnih pripravah, je bil do igralcev zelo neoseben. Zelo neoseben, ni hotel z njimi nekaj postavljati stika, hkrati jih je samo opazoval. Zdaj v drugem delu, ko so se približevali sezoni, je že prišlo do konfliktov, ker je že videl, aha, on vezni čuti, da ne bo igral, tam smo pripravljali enega 16-letnika, ki bo igral zdaj pred enim igralcem, ki je star 35 let, pa je legenda kluba in naenkrat so se začeli pojavljati konflikti. In zdaj, v naslednji fazi je na njemu bilo, da poskuša se z igralci pogovoriti, da jim da neki feedback, to je ok, to ni ok, da določi neka pravila, da znotraj skupine najde neke liderje, ki bojo mu pomagali in na tak način začne oblikovati neko skupino. Zdaj, v zadnji fazi, ko se pa tekmovanje že, rečemo, 5., 6. Kolo dogajalo, v tisti fazi pa je že bilo to, da so si pomagali med sabo, da so imeli neke točno določene pravila znotraj kluba, znotraj ekipe in na tak način je on razložil svoj proces oblikovanja ekipe. Jaz o tem nikoli nisem razmišljal, če sem čisto pošten. Mogoče tudi neki amaterski nivo ni primeren za na tak način razmišljanja, ampak je vseeno nek način razmišljanja, ki nam lahko včasih usmisli nek proces formiranja oziroma obnašanja trenerja. Torej, to ni sam coaching na igrišču, ampak neko obnašanje trenerja. Zdaj, v drugem delu, če pa pogledamo, kako je on to razdelil znotraj tekmovanja, torej v pripravah je bilo nekaj, da je oblikoval, potem je počasi začel določati pravila, tudi vsebino, ki jo je zbiral, glede na to, kako se obnaša, je bila zelo prilagojena. Torej, če smo realni, tudi na začetku priprav zbiraš neke vsebine, ki so bolj vezane na kondicijo in takrat ti ne rabiš biti toliko vključen kot trener, si ima lahko malo bolj dalje, nimaš neke ideje v igri, še ne razvijaš in podobno na nek res specifičen način, da bi nekoga izpostavil igralca v sami igri. Torej, na tak način si je on naredil prav neko razpredeljenico, preko katere bo se poskušal držati vseh teh procesov.
Zdaj, drugi del, ki pa še bil mogoče za mene bolj pomemben, je pa bil ta, kako on načrtuje svoj coaching na treningu znotraj sezone. Zdaj, on konkretno, on je imel narejeno za vse treninge v sezoni neke vsebine približno, kaj bo delo, zraven pa imel en poseben sektor, njegov coaching na treningu. In zdaj na tej razpredeljenici se nič ne vidi, ampak je normalno, da se ne, ker jaz sem to itak naskrivaj, tam slikaš, sam gledaš, da te noben ne vidi, ker kao ne smeš, pa ne vem kaj vse, ampak mi je uspelo vse malo ven dobiti, važno pa je, da sem si zapomnil vsebino, ki je bila noter. Torej, ta vsebina, ki je bila noter, je bila omenjena na tak način, da je on konkretno, recimo, če je imel temo treninga nek pritisk, pressing, je bilo njegovo obnašanje čist drugačno, kot je imel, ko je imel trening namenjen neki moštveni taktiki. In zdaj, če smo pošteni, ko imamo mi trening pressinga, kakšno je naše obnašanje trenerjev? Kakšni moramo biti kot trenerji? Agresivni, glasni, žogo, žogo, daj, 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 še. Dost govoriš, dost intenziven si. Ko imaš trening moštvene taktike, je kakšno naše obnašanje? Kakšni smo, ko imamo moštveno taktiko? Prvo smo malo bolj tiho, je res, malo več opazujemo, malo več smo iz strani, poskušamo v 3-4 minutah opaziti nek problem in takrat naredimo intervencijo. Torej, naš govor takrat je tudi malo bolj miren, poskušamo jim ponuditi neke rešitve, medtem ko je na vsebini presinga recimo čist nek drug način pristopa trenerja. In zdaj on si je znotraj sezone dobesedno to razdelil, napisal na list. Ko bom imel to vsebino, se bom obnašal na tak način. Ko bom imel vsebino takšno, bom se poskušal obnašati na tak način. To je tudi zelo pomembno, ker jaz se spomnim tudi sebe. Jaz sem bil na začetku trener takšen, da sem skozi govoril. Bravo, pa super, daj daljša noga, super nam gre, bravo, bravo, pa daj, bo, a boš podal. Ajde, fanti, zdaj še gremo na koncu igrati, malo vas pustim prosta igra, ajde, gremo, se začne. Pa daj, Luka, kaj boš driblo ti? Ajde, prijite na kup. Prij sem. In sem spet nekaj govoril. Ogromno sem govoril. Nisem si znal dati časa, da bi se omaknil, da bi malo opazoval, da bi znal včasih biti malo bolj glasen, včasih malo bolj tih. In to je bila velika napaka, moja osebno, zdaj čez leta, ko opazujem sam sebe, da nisem znal prepoznati trenutko, kdaj govoriti, kdaj ne. Kaj konkretno to pomeni tudi? Če skozi govoriš, kaj se zgodi problem v ekipi? Da te igralci več ne slišijo. Če skozi govoriš, te igralci ne slišijo. Jaz se spomnim, ko sem bil trener, mentor enega trenerja v enem klubu, on je govoril na tak način na treningu. Fante, prijete na kup, ok, zdaj smo razdelili dve skupine, jaz stojim ob njem, še jaz ga nisem slišal prav. Ampak on, ko je začel govoriti, so bili v sekundi vsi pri njem. V sekundi. Ok, zdaj dajte se tu malo več potruditi, ajde, malo hitrejši pas, ajde, gremo nazaj. Cup, to je letelo. In takrat je imel moj prvi fokus, pa da je ta mrtev trener, ali kaj pa kaj z njim, da je malo življenje od sebe. Ampak toliko s časom, vidiš, ni vse v tem, da smo skozi agresivni, da skozi govorimo. Tudi včasih moramo biti tiho in povedati samo takrat, ko je najbolj pomembno. Ok, zdaj, če pogledamo samo periodizacijo trenerjevih navodil z enega vidika, torej skupinstva moštvene taktike, če si predstavljate devetletnika, da prvič se dotakne žogo, osemletnik, in ga zdaj poskušamo naučiti, da poda onmo stolo. Kaj boš mu povedal pred podajo? Dovolj mu bodamo, sam poveš, poglej stol prej, ko podaš tja. Ne da imaš glavo dol pa brcneš, ker pol boš zelo nenatančen. Torej, to je prva stvar, ki bi mu povedal. Zdaj, s časoma, iz selekcije v selekcijo, je treh trenerjevih navodil več. Zdaj bi mu rekel, zdaj pa poskušaj onmo stolo podati na desno nogo, ker bo on žogo mogel sprejeti tja. Torej, mogel bom ga zadeti na pravilno nogo. To je neko dodatno trenerjevo navodilo. Okay? Potem, prej, ko boš mu podal, bom poskušal povedati, ali je sama, ali pa ima mogoče hrbet. Okay? Te trenerjeva navodila lahko tudi periodiziramo. Iz selekcije v selekcijo, iz sposobnosti igralca, koliko mu gre, koliko se razvija, moramo načrtovati ta trenerjeva navodila. In več trenerjevih navodil, ko znamo, jih imamo, bolj smo lahko do njega natančni, da se on še boljše razvije, da njegova individualna taktika še boljša. Tako da, to je nek vidik periodizacije iz tega vidika in drugi način, ki, o katerem smo že govorili, je pa kako se trener obnaša, ko ima določeno vsebino. Ok, za zaključek tega predavanja. Sicer ponovat se dajo na zadnje slajde neke velike misli Wengera pa Klopa ali pa koga, ne? Jaz sem probal neko svoj zadnji stavek oblikovati in moj zadnji stavek je takšen. Trenerji vedno iščemo drugačne igralce. Tiste, ki nekaj imajo, je res. Pa slo ne znaš opisati, kaj je to. Tiste,
ta mali ima neki šmek, ki ta je res čudo. In nekaj ima, sploh ne vem, tega moramo vzeti, ta čudo igrač. Ok, vsi iščemo take igralce. Ampak dejstvo je, da kot trener pa nimaš možnosti te igralce sam gledati. Ti jih lahko ustvarjaš. In to je catch vsega. Če mi hočemo dobiti Iličiče in podobne igralce, jih mi moramo ustvarjati. In mi bomo ustvarjali samo s tem, kako se bomo obnašali do otrok, kakšno vsebino bomo zbirali, na kak način bomo gledali na proces treninga, koliko energije smo pripravljeni v to vložiti. In zdaj, če sam naredite refleksijo svojega treninga in ste imeli v svojem treningu ogromno izoliranih vaj, če boste naredili že prvi korak, da boste mogoče kdaj prisilili sebe, da izberete kakšno vajo, ki je bliže igri, boste verjetno že bliže temu, da boste igralca postavili v okolje, kjer se bo mogel več odločati. In je ziher bliže temu, da bo postal eden izmed tistih igralcev, ki ima nekaj. Vi lahko ustvarjate igralce, ki jih imajo nekaj. Ne samo, da jih čakamo, da se pojavijo. Mi jih moramo ustvarjati. Naš bazen igralcev je zelo majhen. In vsak igralec je zlata vredna. Še bolj pa ste zlata vredni vi, ki trenirate po najmanjših klubih z igralci, ki začnejo. Torej, naša možnost oziroma priložnost je, da ustvarjamo take igralce. Da bi pa nam to uspelo, pa moramo včasih na proces treninga, na periodizacijo pogledati malo drugače. In današnja beseda drugačnost je upam bila tista, ki vas spodbudila malo drugačno razmišljanje in boste lažje oblikovali svoj proces treninga. Tako da hvala za prvi del predavanja.